Pozdravljeni, moje ime je Franci Zlatar in vam bom v tem prispevku predstavil nekaj osnov migracij, nekaj terminologije s področja migracij, nekaj osnov pravnega okvirja, na koncu pa še nekaj pravic migrantov. Zdaj, jaz sem vodja programa migracije na Slovenski filantropiji. To je organizacija, ki se že vrsto let ukvarja oziroma deluje na področju migracij. Vse nekako od 90-ih let, ko smo intenzivno začeli delati z begunci, ki so takrat bili, v Sloveniji iz Bosne in Hercegovine. Za začetek mogoče, nekaj bolj teoretskih osnov, ki se nanašajo na same migracije. Zdaj vemo, da migracije niso neki nov pojav, da so se pojavljale vedno v človeški zgodovini, je pa v današnjem času mogoče več govora o migracijah, več se o tem sliši. Migracije lahko rečemo, da so bile vedno neki pomemben dejavnik razvoja človeških skupnosti, družb in držav. Tudi danes, imamo mnoge, bolj ali manj večkulturne družbe, kompleksne družbe, ki so, nekako sestavljene iz, ljudi, ki so, prišli iz različnih kultur. Mogoče, si pogledamo za začetek, značilnosti sodobnih migracij. Pri tem imam v mislih nekako migracije, ki potekajo po drugi svetovni vojni. Predvsem, za tisti čas po drugi svetovni vojni je bila nekako značilna selitev ljudi iz manj razvitih držav, predvsem iz juga in vzhoda v neke bolj razvite države, pogosto povezano tudi z, neko željo po, boljšem življenju, boljši ekonomski situaciji, možnosti za službe in podobno. Zdaj seveda takoj po drugi svetovni vojni so bile take migracije precej zaželene. Tudi zaradi tega, ker, je nekako predvsem zahodni svet takrat, gradil države, gospodarstvo je bilo v vzponu. Zelo kmalu, že v 70-ih letih oziroma tam v začetku 80-ih let, po teh tako imenovanih naftnih šokih pa je prišlo do tega, da so mnoge države začele omejevati priseljevanje. Uvedle so vrsto ukrepov, ki so, bili usmerjeni v to, da so migrantom bolj ali manj onemogočali dostop do teh teritorijev, teh držav. Zelo kmalu se je potem tudi pojavila neka domneva, da mnogi, ki bi želeli vstopiti v, te tako imenovane zahodne države, zlorabljajo azilne sisteme. Se pravi, da, se nekako izdajajo, da potrebujejo mednarodno zaščito, ker so v svoji matični državi preganjani, v resnici pa prihajajo iz ekonomskih razlogov. Seveda dejansko je pogosto šlo, in gre za neke mešane tokove, a ne, vemo, da se ljudje, pogosto selijo iz različnih razlogov, ki so lahko tudi mešani. In seveda to je bila neka dodatna posledica, da so države uvedle številne ukrepe za, preprečevanje oziroma ukrepe, ki so na neki način onemogočili vstop, mnogim migrantom. Zdaj, če še malo bolj teoretsko pogledamo, nekako tam po drugi svetovni vojni, je bila zelo v veljavi neka, teorija, imenovana push-pull teorija oziroma push-pull model. Se pravi, da imamo na eni strani države, ki silijo ljudi, zaradi nekih slabih pogojev življenja, da od tam odhajajo, in na drugi strani neke države, ki imajo neke pull faktorje ali pa faktorje privleka, ki nekako spodbujajo ljudi, da se tja selijo. Ali pa potem tudi, strukturalistična perspektiva, se pravi center-periferija model, se pravi, da imamo v svetu neke, centralne regije in neke, po drugi strani neke periferne regije, kjer je manj možnosti za neko dobro kvalitetno življenje in se ljudje pač želijo seliti v neke bolj centralne,
regije, kjer je teh možnosti več. Zdaj, seveda, te teorije vse temeljijo na nekem mehanicističnem razumevanju socialnih sprememb. Kar je predvsem v današnjem času zelo pomembno, je dejstvo, da je migracije potrebno obravnavati kot neki multivektorski fenomen. In da migracije potekajo v zelo različnih oblikah, tudi v zelo različnih smereh. Še vedno danes pogosto zelo veliko slišimo o migracijah ljudi iz teh tako imenovanih južnih ali pa vzhodnih držav v zahodne države, ampak migracije potekajo seveda tudi v obratni smeri. Zelo veliko ljudi se zaradi nekega dela ali pa poslovnih priložnosti seli recimo afriške ali pa azijske države. Tako da še zdaleč migracije danes ne moremo razumeti tako, kot so bile razumljene tam po drugi svetovni vojni. Če gremo zdaj k integraciji oziroma kulturni integraciji, o katerem je danes tudi zelo veliko govora. Zdaj, seveda, v osnovi, po neki taki najbolj splošni definiciji, je integracija dvosmerni proces prilagajanja strani migrantov, kot tudi strani družbe sprejemnice na številnih ravneh, tako na ekonomski, socialni, kulturni, verski, politični in še mnogih drugih ravneh. Zdaj, za razliko od modela asimilacije, ki je bil v preteklosti nekako bolj sprejet, pri katerem se je pač pričakovalo, da se posameznik, ki pride v neko novo kulturo, neko novo državo, popolnoma podredi normam tiste države, je integracija dvosmerni proces. Zdaj, pomembna je ta dvosmernost. Se pravi, da no, ni samo priseljenec tisti, ki se prilagodi, ampak se nekako prilagaja tudi družba sprejemnica. Se pravi, gre za obojestransko prilagajanje in s tem vzpostavljanje neke nove realnosti. Proces integracije na kulturnem področju, proces kulturne adaptacije, gre za to, da ko se dve kulturi srečata, posameznik še naprej ohrani svojo izvorno kulturo, hkrati pa absorbira tudi elemente te nove kulture. Seveda, ta adaptacija pomeni neko medsebojno prilagajanje etničnih skupin in njihovih pripadnikov. Neko prostovoljno prevzemanje skupnega in novega, ter hkrati ohranjanje teh nekih posebnosti posamezne kulture. Zdaj, seveda, v teoriji se to sliši zelo enostavno, v praksi pa to zahteva veliko nekih kompromisov, tudi neko trdo delo, prilagajanje. In seveda, žal, marsikje v Evropi, pa tudi po drugih zahodnih državah, se je to izkazalo kot neuspešno. Ampak kljub temu mislim, da to ni razlog, da na integraciji ne bi delali oziroma to ne bi spodbujali. Seveda, če izhajamo potem naprej iz tega, pridemo do medkulturnosti. Medkulturnost je seveda nek dinamični proces, ki vabi ljudi te skupnosti, da ne živijo le drug ob drugim in nekako vsak živijo po tistih svojih kulturnih vzorcih, ampak da skupaj sodelujejo in skupaj soustvarjajo neko novo medkulturno družbo. Migrant se vedno giblje med dvema kulturama, se pravi kulturo izvora, kulturo porekla in neko kulturo novega okolja. Seveda, medtem ko na eni strani migracije lahko ljudi spodbujajo, da dobijo neke nove priložnosti, boljše življenje in tudi dejavno prispevajo k tem novim družbam, pa seveda lahko po drugi strani migracije tudi okrepijo neko diskriminacijo in stereotipe. Ljudi tudi izpostavljajo novim ranljivostim in krepijo njihovo izolacijo. Zdaj, to je seveda zelo pomembno razumeti, še posebej v današnjem svetu. Vidimo, da se pogosto zahodne države, države Evropske unije, nekako poskušajo izolirati od migrantov. Se pravi, da se tudi nekako razumejo migracije kot tiste, ki ogrožajo našo kulturo, ki nam ne prinašajo nobenih koristi.
Zdaj, vsa taka razmišljanja so seveda zelo, zelo nevarna, zato ker so precej oddaljena od neke realnosti. Zavedati se moramo, da živimo v nekem globalnem svetu, kjer ne samo nekako te ekonomske dobrine, ampak tudi ljudje se vse bolj selimo, se vse bolj nekako mešajo kulture in to je pač realnost. In na tem bomo mogli graditi, na tem bo tudi potrebno v prihodnje še bistveno več delati. Seveda, ena izmed neizogibnih posledic migracijskih gibanj je neka vse večja etnična, rasna in verska raznolikost sodobnih družb. Seveda, prostor in identiteto moramo ob tem razumeti kot neka dinamična koncepta, ki nastajata skozi interakcije. Če se malo ustavim pri identiteti, zdaj pogosto, predvsem v preteklosti, so te identitete nekako bile pri posamezniku precej fiksne. Recimo, posameznik je nekako to identiteto zgradil znotraj ene kulture, enih kulturnih vzorcev. Danes pa te postajajo nekako vse bolj sprejemljive, ne? Se pravi, pogosto gre za neko elastično prepletanje različnih identitet in identifikacij. Zdaj, če poskušam to poenostaviti, seveda, ko smo mi v neki interakciji z ljudmi, ki prihajajo iz nekih drugih kulturnih okolij, in če mi dejavno nekako živimo to integracijo, potem se seveda tudi ta naša identiteta oblikuje oziroma delno spreminja, seveda, kolikor pač to sami dopuščamo. Mogoče ob tem lahko zaključim s to mislijo, da življenje v multikulturni družbi sigurno zahteva neko dolgoročno učenje, predvsem pa neko dinamiko pri interakciji med različnimi kulturami ali z besedami Hanne Arendt. Lahko rečemo, da seveda potrebuje neko nenehno akcijo, neko delovanje, v iskanju nekih boljših rešitev za neko skupno sobivanje. Zdaj, če nekako pogledamo Slovenijo, oziroma to slovensko družbo, slovensko okolje, Slovenija je seveda nekako zasnovana na modelu neke etnično homogene skupnosti, čeprav pa vemo, da je v svoji osnovi etnično heterogena skupnost. Priseljevanje različnih manjšin, posameznikov iz republik nekdanje Jugoslavije je bilo zelo močno že takoj po drugi svetovni vojni. Slovenija je takrat veljala tudi za nekako najbolj razvit del nekdanje Jugoslavije. Posledično je imela tudi bistveno več ekonomskih možnosti kot nekateri drugi deli te skupne države in posledično se je seveda veliko ljudi iz različnih republik, recimo predvsem Bosne in Hercegovine, pa seveda tudi drugih, selilo v Slovenijo. Zdaj, Slovenija pa je potem po osamosvojitvi nekako bila formirana na principu etničnega nacionalizma in etničnega centrizma, se pravi kot nacionalna država. In nekako je to je potem tudi zelo kmalo privedlo do nekega odklonilnega odnosa javnosti do migrantov in beguncev. Seveda to je vodilo v neke oblike neorasizma, neonacionalizma, ki so v središče postavljali državo, ki so nekako se posvečali predvsem nacionalni kulturi. Pogosto seveda nekako zelo negativno prikazovali priseljence v Sloveniji. Zdaj seveda tu ne gre za prevladujoči princip, tu gre za določene vzorce, ki jih lahko najdemo. Zdaj ne moremo poenostavljati in reči, recimo vsi ljudje, ki živimo v Sloveniji, na ta način ravnamo. Nekako negativni odnos do migracij in beguncev je zelo viden spet v zadnjem času, predvsem po letu 2015, ko so
predvsem preko Slovenije v Evropo potovali mnogi begunci in migranti. In je seveda nekako tudi povezan z globalnimi neenakostmi, tudi vprašanjem revščine, pogosto nekako izhaja iz neke predpostavke, da so ravno migranti tisti, ki bodo kradli naša dela, ki živijo na račun naše socialne države in podobno. In se seveda pozablja na to, da so pogosto migranti tisti, ki tudi v Sloveniji in drugih evropskih državah opravljajo tista najslabše plačana, najbolj umazana dela, brez katerih pač naše gospodarstvo ne bi moglo obstajati.